Gde je nevesta? Šli smo po nevestu! Pa da neće nikak doći, pa kako? Sad će. Trebamo prvo prag prepiliti. Motorca. Kristijan, tjenkujem panjiško. Aha. A, to ste nam pripeljali nevesta. Da ne bude dobra nevesta. Ja, malo je premlada. Hvala, hvala. Dovedite nam drugu, onu pravu nam pripeljali. Gdje je nevesta? Jebote, ne znam niko najdu, gdje se pa najdu? Pa je brava. Za to ti dam 100 euro, sam da ne dobim. Ni dobra nevesta. Brave! Ne, smakaj nije mozimno. Ne, krasa. Ni mlada, ni mlada. Ni mlada. Ni mlada. Da, nije brava. Ljuba je uzame. Ne bomo to, to peli na zaj. Evo, bože ni zvonite. Druga nema. Zvoni, zvoni! Vratno slago, sve na putu. Nevesta! Karkol je. Neće. Ivo moj, sad van ne možemo jebi ga, sad treba motorka, motorka i ići, ne daj se. Poboljši soli. Zabili? Da. Na zdravlju. Stop! Ne, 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 ne
Samo kako mu torta samo. Ja kako se pa ko se vodi pre preko na dio, kone, moramo česal kai. Ne, kod ne morate, more. Ti pecem. Mora. Ne, ne. Da, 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 da. Na testra. Pančnik to na dve točke. How much money to? Ne. Obat. No. 3000. Ivo. I give you 300. Всех Танечка.
mene. Slavik. Ja se bom zgubil, ne? Ja vidno, ja. Vse skupaj želiva še naprej lep in prijeten dan. Spoštovana, z vajnim prihodom se je tako dobil dan vajine željene medsebojne povezave. Dan, ko nam hočeta javno povedati, da zažujeta svoje življenje in ga skupno nadaljevati kot mož in žena v trdni zakonski zvezi. Vajina dosedanja medsebojna naklonjenost, ljubezen, in prijateljstvo so vaju pripeljali do najlepše človeške združitve. Ta pomemben trenutek vajnega življenja, ki pomeni eno največjih potrditev smisla našega zemeljskega bivanja, bosta potrdila danes, tu pred nami, in s tem postavila temelje nove družine, vajne družine, v kateri bosta z medsebojnim spoštovanjem
iskala, ustvarjala, pa tudi našla srečo, radost in toplino. Koliko si bosta ustvarjala svojo širšo družinsko skupnost ter prenašala svoje življenjska spoznanja na vzgojo otrok, se bo vajna odgovornost še povečala. Prav skrb za potomstvo, vzgojeno v ljubezni in v spoštovanju do svojih najbližjih, do svoje domovine in v spoštovanju do vseh ljudi, bo vama še dodatno povečevalo srečo in zadovoljstvo. Vajna zakonska zveza, ki jo sklepata svobodno, bo odvisna od tega, kako vztrajno, zvesto in ljubeče si bosta stala ob strani, ob dobrem in hudem. Kako trdna bosta v nesrečah in stiskah, ki v življenju ne prizanesejo nikomu. S sklenitvijo zakonske zveze se podajata na dolgo pot v neznano. Pot, ki nenehno nalaga različne odgovornosti in samoodrekanja. Obenem pa je zakonsko življenje drug z drugim in drug za drugega velika priložnost za zrelo in bogato življenje. Pogosto je tudi zaveten pristan v življenjskih viharjih. Po priložnostih, kot je današnja, je navada izrekati različne življenjske nauke in modrosti. Bodi si iz vlastnih izkušenj, bodi si iz knjig. Vendar pa knjigo vajnega skupnega življenja bosta popisala sama. V njej bodo opisani veseli dogodki, resna in razrušujoča poglavja, pa tudi preizkušnje in težave. Z njimi vsak človek zori, zakonca pa se tudi utrjujeta v medsebojnem zaupanju. Poskrbita, da ne bo v tej knjigi ostalo nobeno poglavje nedokončano in noben list prazen. Draga Tatjana in dragi Kristjan, naj krasi vajno družinsko življenje, medsebojno zaupanje, modrost in razsodnost. Se pravi, tem je doma vajna sreča. Ko si bosta delila srečo, bo leta še enkrat večja. Ko si bosta delila skrbi, bodo leti še enkrat manjše. Današnje združevanje vajnih življenj, vajne skupno življenje, pa vam prinaša tudi zakonske odgovornosti, pravice in dolžnosti. S tem pa je bo seznanila gospa Maričarka. Spoštovana nevesta in spoštovani ženi, seznaniti vaju moram s pomembnimi določili zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. V zakonski zvezi sta zakonca enakopravna. Zakonca sta se dolžna vzajemno spoštovati, si zaupati in si medsebojno pomagati. Zakonca svobodno odločata o rojstvu otrok. Do otrok imata enake pravice in dolžnosti. Kraj skupnega bivališča določata zakonca sporazumno. Vsak zakonec si prosto izbira poklic in delo. O skupnih zadevah odločata zakonca sporazumno. Za preživljanje družine prispevata zakonca v sorazmerju s svojimi možnostmi. Zakonec, ki nima sredstev za življenje, pa brez svoje krivde ni zaposlen ali je nesposoben za delo, ima pravico, da ga drugi zakonec preživlja, kolikor je to v njegovi moči. Pred matičarjem sta podpisala, da sklepata zakonsko zvezo svobodno in da za njeno sklenitev ni zadržkov, kar je razvidno iz uradnih listin. Za zakonito in slovesno sklenitev zakonske zveze smo prisotni ženin, nevesta, priči, pooblaščenec in matičarka. Vajno zakonsko zvezo bo sklenil pooblaščenec upravne enote Ljubljana, gospod Mitja Ljubeljšek. Draga nevesta, dragi ženi, prišel je trenutek, da odgovorita na odločilno vprašanje, ki vaju bo vezalo po lastni volji in presoji. Prosim, če ostaneta skupaj s pričama. Vajni odločitvi za skupno življenje in zakon o zakonskih zvezah in družinskih razmerjih me poblaščajo, da vaju vprašam. Najprvo vaš ženin, Andrašek Kristjan. Ali želite skleniti zakonsko zvezo z nevesto Arčan Tatjano? Da. Vas, nevesta,
Arča in Tatjana, ali želite skleniti zakonsko zvezo z ženinom Andraši Kristjanom? Da. Med pričama Reja Martinom in Apuševo Alino ugotavljam vajna pridobilna odgovora, da to razglašam veljavnost vajne zakonske zveze in vaju istočasno razglašam za moža in ženo. Sklenjenega zakona izmenja ta poročna prstana. Skupaj s pričama, pravkar izrečeni izjavi, potrdite svojimi podpisi v poročno magično knjigo. Najprvo gospod Andraši Kristjan. Zelo brzo. In gospa Andraši Tatjana. Bravo. Če gospod Reja Martin. In priča gospa Papuševa Alina. Znači, to je da ne može Spoštovana, meni draga zakonca, dovolite mi, da vama ob koncu te kratke slovesnosti v imenu upravne enote Ljubljana in svojem lastnem imenu iskreno čestitam. Vama zaželim veliko, veliko let skupnega življenja in razumevanja, veliko krepkega zdravja in obilo, obilo sreče. Naj bo vajen zakon trden, kot so trdni temelji tega gradu. V čast in zadovoljstvo mi je bilo, da sem lahko sklenil vajeno zakonsko zvezo. Čestitam. Thank you.
Pa to mamo tam tri. A ti je bilo tako lepo ga? Dobro, pa to če. Boris, da imamo še tam neki za pitanje.
se obreče, se prijo, se upa, se prenaša. Ljubezen ne more in ne mine. Bože, beseda, Bogu, hvala. Tak se bojí, že
Draga zaročenca, prišasta v cirko, da bo vajena ljubezno priča služabnika cirkvenega občesa potrjena s svetim pečatom, da bo sta ljumovino zvesta bosta potrjena za spolnjevanje vseh dožnosti zakonskega življenja. To je priča cirko vprašal, ali imate resničen namen skiniti krščanski zakon. Tatjana in Kristjana, ali sta prišla sem neprisiljena in ste se svobodno za vsem srcem odločila, da sklenite zakon. Ali sta pripravljena v zakonu vse življenje drug drugega ljubiti in spoštovati? Ali sta pripravljena so ljubeni od Boga sprejeti otroke in izgajati po nauku Kristusa in njegove cerkve? Ko nameravate skliniti zvezo svetega zakona, se podajte desnici. In kliče Boga in njegove cerkve, izrazite svojo. Kristjan hoče vzeti Tatjano za svojo ženo in obljubi, da jo boš ostal zvez za sreče, nesreče, bolezni in zdravju in jo boš ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Tatjana hoče vzeti Kristjana za svojega moža in obljubi, da mu boš ostala zvez za sreče, nesreče, bolezni in zdravju in ga boš ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Hočeš? Hočem. Tako se reče? Hočem. Gospod Bog, naj dobrodljivo potrdi to vajno privolitev, ki ste izrazili o priče cerkve in naj vam dovoli svoj blagoslov, kar je Bog združil tega na človek v oči. Naj Bog blagoslovi ta prstana, ki jih boste drug drugemu izročila v znamenje ljubezni in zvestva. Yeah.
jeste sajta. Neko stavljamo, ne znam. Kašemo šmajca. Danilo, ide u sobu. A gledaj se samo od spoda nešla 5 milijuna. Thank you.
А если у подъездника? Не могу. Чути се, слути се. Кој дихен да речем, кој чумин ше пет. Нека је взрагим. Славко, пусти тишине, Патлички кресници, светлички по мраку. Нека је взрагим, карот сива во чек, карот мива у людек, на всакен корак. И бил то голок, любезни на вдик. Да, вајен ше пет је, любезни Дај му шеш на стик, Ekipu snio?
Aha, aha, sam da vas vidim, ali kaj pa na smehke vstopate, ali kaj? Super. Mami je vidijska zvezda. Na smeh se niko ne risne pače. Čak noter bajte zdaj. E, zdaj da se malo niže, malo niže, malo niže. Thank you.
svi se pridružite na pritisku. Lako skačete, lako hodite, pa kako se voli sa Bog pjevate, sa Boga se na pritisku. I da ste div, čega mozaika, tam je ičinja. Ja to ti pričim, ja? Lučki son, ja? Dobro, znaj pa
pazi, imaš ploščico, ne? Ploščico imate, gremo vsi za drugo linijo, za ploščico. Gremo za ploščico. Druga linija, druga linija. Gremo lupčka, lupčka. Aha, aha, dobro, zdaj ste si pomagali z rokami. Zdaj pa gremo brez rok. Brez rok, brez rok, brez rok. Lupčka, lupčka, aha, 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 aha. Jo, jo, fin, fin, fin. To je to. Zdaj pa pazi, za pol ploščice nazaj, za pol ploščice. Ja, pa gremo lupčka. Gremo lupčka. Oho, oho, kje je ljubezen? Vlado? Vse mu šlo, ne, ne. Naj vas za kravato vas lahko potegne. A pa vi njo potegnete. Kakorkoli. Besedna igrača. Ej, ne, tle, ne. Gremo še enkrat poskusi tole. Nisem bil zadovoljen. Kaj pa vidva pravita? Zdaj sta pa vidva tista, ki bosta rekla, kdo je najbolj prožen v hrbtenici? In kdo ima najbolj široke žnable? Gremo. Gremo še enkrat. 3, 2, 1. Gremo, gasno. Aha, aha. Mali. Jezički pomagajo. Opa, mesti. To je bilo pa tudi nemarno. Opa, no dobro. Gremo daj vsi za linijo nazaj, za ploščice. Tako. Da vidimo, kako bi pa tole lahko šlo. Poskusimo z rokami, poskusimo z rokami. Roke, roke, roke. Aha, aha. Koliko je ljubezen močna? Koliko je ljubezen močna? Ovo je več previše. Kdor ne zmore, lahko se vsede nazaj, pa poskusimo s tistimi, ki zmorejo. No, gremo še enkrat. 3, 2, 1. Kdo zmore? Aha, tukaj imamo 3 pare, 4 pare, 5 parov. Kdor ni zmogel, se lahko vsede. Aha, vsi hočete probati še. To je vredo, to je vredo. Dobro. A gremo še za pol ploščice nazaj. Ajde, gremo z rokami, gremo. No? O, bravo, bravo, en aplavz spodbodni. Ja. Jaz bi rekel takole, zdaj pa srednja linija je spet meja za vas, vsi do srednje linije. Zdaj pa vsi, dokler vi ploskate, se oni lupčkajo. Dokler vi ploskate, se oni lupčkajo. Gremo! Ploskajo, lupčate. In pa lupčata se tudi mošič žena. Mošič žena, to je predstava za vaju. Ja, lupčanje za vaju. Ojoj, ojoj, mogoče še kakšno par razimo. Dokler ploskate, se pa lupčkajo. Vlado, Jelena, kaj pa je to bilo? Evo, en ogromno naprav še za njih in super ste bili. Ampak jaz bi rekel takole. Vi se lahko seveda sedete. Vi se sedete. Zdaj pa rabim 5 novih parov. Pa ne za lupče. Gremo na drugo. Ne. Roka noter v žep. Roka v žep. Pa gremo zdaj. Roka v žep. Pa na drugo stranje. Tako. Opa. Aha, roke v žepu, roke v žepu. Pa predaja naprej. Pa obojke so težji za logaj. Ja, ampak nečko. Ojoj, pijača za vajo, pijača za vajo, obvezno. Čaki si pa vajo zapomno, si pa vajo zapomno, da to ni bilo. Gremo še enkrat, stisni roko. A si kaj druga perila? Ma, korenček. In gremo, hop, pa na drugo stran. Bom šlo? A gremo še malo, gremo, stisne. Tako je, tako je, tako je, še. Malo, ej, ja. Še malo. Ja, stisne kolena. Gružvaj ga je. Gružvaj, tako. O, vse je premučkano zdaj. Vse je premučkano, gledaj to. Pa gre korenček nazaj. Korenček mora najti tudi nazaj. Gremo nazaj. Še dobro, da nismo dali predolgi. Glega, glega, tička.
Budi sumlečki. Tiče! Gotovo je se opo u, kao te djelo razumije. Je dobro. Pridem se, pridem prijatno. Sestina, tu će svače gdje pa. Rekao ga šta da tu nije. Glavica je tam, pazi! Dobro, dobro! Neka ne budu za grabe! Pa kje si došao tega, je? Nego, grošo. Da. To pa gdje, stisne! Tanja i Kristjan, metim se malo za Vertita. Za Vertita se. Pali kres. A spravo to. Dalo njenog srca daže put. I zdaj se Vertita preslovo. Thank you.
deklet dobi svečke. In Kristjan se počasi že pripravlja, da bo izvlekel prvo iglo. Še praviš, Kristjan? Gremo. Tina bo prinesla svečke in že prinaša eno še sunce bio rote. To bo odlično, bogato, srečno življenje. Vseh vas, ki poprestavate okoli, že srečne in bogate neveste. Žene od Kristjana. Takole. Zdaj pa te prosim, Andrej. Oh, my God.
prepričana je, da želi biti povabljena na naslednjo poroko, ki bo, katera, kdo je, zdaj bomo videli, zdaj bomo slišali. Pripravljeni se, punce, roke gor, roke gor. Slavko, gremo nazaj, Slavko. Ja, glasem za Plavuša. Roke gor, roke gor. Ali lahko rečeš, da so vsi ti svatje na tvoj povabljeni na tvoje ofre? Vse bo povabljeni, ste slišali? Ste že povabljeni na ofre? Lahko se usedeš? Zdaj pa vabim vse, vabim vse samske moške, da bi dali gore. A, stavljate prvi, ja. Ok, stavljate skrpa kolina. Gremo vsi tam, te, ki še niste vrčeli. Tukaj vidim enega, ko skoro te, ki še ni vrčeli. Larisa je dobila šopek in se bo naslednja poročila. Mi bomo naredili audicijo, kateri je najboljši za tebe. Ja, kdo bo najboljši plesal. Ti samo gledaj. Dobro, opazujem, lahko si kje zapomneš, ne? In mi bomo naredili kratko audicijo. Maki za vre, maki bo poskrbil za ritme. In vsi bande, predstavljajte za sebe, ne? Bodo pokazali, kaj obladajo. Vsak moral zaplesati svoj ples na ritme Makija in se zavrteti malo okrog Larise. Ja, Larisa pa bo opazovala. Dobro, pošli eden po eden. Na koncu se bo Larisa odločila za svojega. Katerega? Gremo še. A, ni še odločena, je rekla. Ja, ja. Je še vedno možnost. Audicija je torej. Gremo, fantje. Audicija. Izgrali malo brže, a? Jo, kako? Se može? Evo, kure, idemo. No, gdje se malo? Ajde, mati u zadnji. Gdje ću ga, gdje ću ga. Evo, gdje ću ga. Idemo, malo. Yeah.
godina. Bandi, ima neku čante, neku čante. Vi ste treba vijeke na mnoj. Italija, Danija, izvoli. Oće arbitražu. Evo Pantije, neporočeni, samski, zdečno ločeni, usi naprej, usi sam. To je prijatelj. Kaj bomo doživjeli, kaj bomo videli? Eme je bunio. Podvijesica je spole, podvijesica nas čaka Pantije. Ja. Zdajmo se najprej opazovar, kako se to stave. Jesi škrati najporočeni. Ajde, pele. Samski, ne? Gremo. Ajde, strično loše. Pridi, ustrajam. Franki, naš muzikant, na harmoniki. Franki, ja, dale pravo za njega. Odlično je mi htio s mojom ljubicom, harmonikom. A mamo še kakvega takvega, skritega talenta. Evo te, skriti talenti, ja, evo, zdaj pa bo Kristjan pokazal, kako se to dela. Mojster, gremo. Mojster, gremo spodi. Ajde, mojster. Koliko časa ga ne bo, ne bo šlo pa, koliko časa ga ne bo. Opa, neki se dogaja. Tanja, zdaj pa lahko stoji, spremljaš, kako bo Kristjan vrgo. Ja, seveda, kar vržijo. Kupa je to težko. Ja, normalno. Pošto, neki le bo poletelo. Ja, okej. Ne vem, če bi to komentiral, ampak lahko odjeti. Pantje, ste pripravljeni? Pantje, ne. Po vojašu, gremo, pit po čepo, hitro. Pit po čepo. Alessandro! Francite! Evo, gremo dole! Hop! Troje, dobro! Evo malo, stisite noge naprej, ja? Hop! Pripravite se na boj, ja? Pripravite se na boj! Okej, Fantje! A ste za podvežico? Kdo bi rad pel?
Sanja Kristjan, Gosta Srećna. Veliko ljudi imaju i mar rado. Ajde, bravo.